istnil. Da je to neka veleorganizacija kriminalna, kriminalcov, nedržavnostnikov, državnih poslancov, pa ne vem česa, vse se nima veze na koncu koncu, policije, državnih institucij in takih stvari. To bi policija delala, to bi se letelo na vse konce. Ker nekdo drug nekoga ubije, po celi Ljubljani so. Ker so ono Zorico ugrabili. Pa tudi mene so spraševali, če sem jo jaz, pa take. V nadzoricah, ki je bila ubita, pa mučena, pa me spraševali, Lovič, s kom si ugrabil Zorico, pa take. Ne spraševali, to je že obtoževanje. Lovič, s kom si ugrabil Zorico? Se jaz sam nasmejil, no, prvo kot prvo boga ta ženska, bila ugrabljena, pa mučena do smrti, a oni pa na meni delajo 5 Zoric, že 23 mesecov. Pa lažejo na vseh policijskih postajah, od Bosne do Banja Luke, mislim, od Ljubljane do Banja Luke. Vsi lažejo, vsi povrsti lažejo, kjer se jasno vidi, da so delovanje obeh policij. Še policijska, ki sem prijavil, mi je rekla na policijski postaji v Bosanski Gradiški, Sanja Jolčić, da sodelujejo s slovenskimi oblastmi in da bojo preveril, da bojo videl in da bojo najdel pristojne organe, kateri bojo vedel preiskavo. Dvakrat obljubil, dvakrat. Minil sam še več časa, noben pršel nikoli. Doče bo v tvojo kuću, pregledat ćemo materijal, noben nikoli. I jaz klicu visokotehnološki kriminal po policiju u Banja Luki, pa policija u Gradiški, da im olajšam, da se laži najdeo. Kad bi se oni že mogli tako je najdet, kad se ve kjer sektor, kaj dela, i noben nač. I tko leže 23 mjesecov od policijskih postaji do varuhov, socijalna, zavod, psihijatrije, farmacija, klinični centar, se pravi vse je njihovo. Kamor kol potrkaš, kamor kol se boriš, na novicah so celo fotokopirali moje papirje. Noben me ni niti poklicu, ali so mi pa zavrali klice, da me niso mogli poklicati, najbrž. Tudi to so mi že delali. Sem se v Bosni zmenil s Hajatom, pa so mi zavrali klice v Bosni, da me Hajat ni dobil. Pa sem klicu Al Jazeera, pa so mi sred pogovoril o metalnom klice. Se pravi, tajnica si ti jav in jaz pritisem odnos sa javnošću trojka in mi vrže van, prijel začne zvoniti. Prvo si ti tajnica jav in ti pritisem številka in to izkoriščam poproti tebi, tako je tvoj. Na vsake stvari vejo, kje te dočakam. Tukaj je tajnica in me tajnica će vrže van un nevid, kad smo ni zazvonilo, kaj. No, meni ne preberali tog tajnice, kakor se direktno javljajo najbolj na pogovor. In tako je vse lukne vejo in to delajo. Imam posnetak.